Jernej, dobrodošel v naših prostorih v Ljubljani. Najprej hvala, da si si vzel čas za nas. Z veseljem in kadarkoli. Povejte nam, najbolj vas poznamo v trenutni vlogi gospoda Borisa Juga iz TV serije Najini mostovi. Ampak sigurno se vaša igralska zgodba ni začela s tem. Ja, res je. Trenutno je res zelo popularna serija Najini mostovi, kjer igram tega vinarja in politika, pravzaprav poslanca, ki je spet nek drug, bi rekel, lik, ki ga še nisem igral v življenju, da si ravno sem začel z marsikaterim drugim likom, kamor se bom potem vrnil, ne, glede na vprašanje. No, ampak da recimo s tem Borisom naredimo zaključek, ne. Se pravi, Boris je nek, bi rekel, tak predan družinski človek, vinar, predan tudi pošteni politiki. Mogoče ga eni vidijo, ker pač tako malo cinca, da je mogoče cincar, ampak ne. Zdaj se to seveda razvija naprej in on postane, bi rekli, pokončen možak, ki prebije vse težave in tako naprej. Moji liki, bi rekel, igralski so pa že segajo kar daleč nazaj. Mislim, da je bilo lansko leto, je bilo že 20 let, odkar sem naredil Mercatorija, se pravi 2019 in 1999, ne. Je bil Franco Mercatori in TV Dober dan. Še prej, 97. sem pa z Žurotom naredil Čemeka, češki lik, ne, ki sem bil, oj, prosim vas, ne. Je bil tudi en komičen lik, no, potem Mercatori. Potem je bilo en kupenih še Poštar Rado, potem je bil še tudi z Žurotom smo naredili Brat bratu, sem bil tam Trigger, ne, tisti, ki je bil v angleški, je bil Trigger, tukaj sem bil, kaj sem že bil, Strelec, kaj sem že bil, ne, Blisk, tudi en norc. Potem Usodno vino je prišlo takrat kot, bi rekel, ena prva, v bistvu prva serija, ki je bila dnevna, na dnevni bazi, ponedeljek, torek, sreda, četrtek, petek, prvo v Sloveniji. No, prej je že bila Štorija, ampak mi smo pol leta kasneje naredili ta Usodno vino, ki je bil tudi uspešnica, ki se je lahko kosala z uspešnico TV Dober dan, ki je pa bila 99 prva tedenska. Do takrat so bile enkrat na mesec komedije, TV Dober dan je bil prvi enkrat na teden, tako da 4-krat na mesec je bilo. Tako da take zgodbe so moje in potem ljudje nekako prepoznavajo. Kako pa začneš? Kako ste se odločili, da greste za igralca? Ja, to je verjetno bilo kar v družini, ne. Oče Tone je igralec in pesnik slovenski. Tako da jaz sem gledališče imel pravzaprav od majčkega, ne, v življenju. Poznal sem veliko igralcev iz mestnega, iz drame, no, pač celotno, bi rekel, kolege očeta. Poznal sem ta milje, potem sem nekako verjetno v gimnaziji prišel malo v stik z enimi temi amaterskimi skupinami znotraj gimnazije Bežigrad. No, in tam sem pol povohal, no, pa v 4. letniku gimnazije sem pa že sam zdramatiziral in zrežiral Butenskalo, seveda z dovoljenjem Emila Filipčiča in Marka Derganca, in takrat je bila že to uspešnica. Smo ene 6-krat jo celo igrali tako po gimnazijah, po ljubljanskih. In tisti je nekaj bilo, pa sem jaz nekako pa vendarle se v biologijo vpisal, šel v vojsko, v vojski sem pa dojel, da mogoče pa je res boljše, da bi bil pa igralec. No, tako da nekako tam je pol dozorel in sem šel pol na akademijo po slovenski vojni in očitno se je izkazalo kot prav. Definitivno, veliko se nasmejemo v vaših likih. Hvala. Ampak tako so si različni te liki. To mora biti verjetno kar nekaj priprav, ni to vse ali pa delna improvizacija. Ne, sploh ni nobene improvizacije. Mislim, medtem ko vadimo, čeprav se tako hitro vse snema, da nimamo kaj časa niti kaj dosti vaditi prej. Zato se zanašajo na nas, ki smo dosti hitri igralci, da prineseš svoj lik, da ga potem delaš like različne. Potem sem seveda vedno bolj znan tudi v Sloveniji, da nisem pač Jernej, ki govori tekst, ampak da res naredim vedno ene karakterje, ene like, ki nosijo te besede, ki jih moram govoriti. Tako da
improvizacije pravzaprav na snemanjih ni. Je improvizacija, dokler so vaje, če so vaje, v gledališču itak so vaje in takrat so najprej improvizacije, ampak potem, ko se pa to stvari finiširajo in v gledališču in na snemanjih, je pa pravzaprav vse dogovorjeno in tekst mora biti tak, kot je dogovorjeno, iztočnice zaradi kolegov ostalih morajo biti ta prave. Tako da enostavno ne smeš improvizirati, zato ker lahko zmede soigralca in potem pač ne steče stvar in se mora ustaviti, še enkrat vrniti. Tako da improvizacije ni. Je pa seveda veliko razmišljanja in jaz sem pač na to cepljen, da delam like s tem, da jih najprej premislim, razmislim, definiram, bi rekel, karakter in potem ga odlovim. Ja, torej, vi za vsak lik veste, kam bi šel na kavo, kakšno revijo, časopis bere, ali če sem prav razumel. Tu ste me pa zdaj dobil. Načeloma bi to res moralo biti dobro. To je, za kakšne like sem v življenju to vedel. Sploh, ko sem bil mlajši, takrat, ko sem še, ne vem, delal Šemeka, Merkatorija in tako naprej. Zdaj se pa tudi situacija snemalna tako hitro dogaja, v bistvu, da enostavno niti ne moreš toliko osvestiti lika, ne. Jaz že ga vem in ga potem sproti, ko ga začnem ponotranjati, ga čutim in vem, kam bi šel, kaj bi šel, ampak da bi pa tako naprej vedel, to pa nimam več, no. Bi se res, v bistvu, bi se zlagal, če bi rekel, da vem. Hvala za iskren odgovor. Kako pa, ko pridete domov, je težko preklopiti? Ni. Moj oče je enkrat, ko sem bil še mlad igralec, je rekel, igralec, ki nosi lik domov, je za Opole. V Ljubljani imamo Polje, Štajerska ima Hrastovc, ne vem kaj, na Primorskem imate... Idrijo, točno, Kalce levo, tako je, Kalce levo. Tako je, to je Idrija, ne. Ni, ti moraš znati racionalno izklopiti lik, ki ga delaš in potem sebe. Če ne, se res lahko začneš kar nekaj zgubljati in veliko igralcev se je zgubljalo, ameriških, ne vem, eden od takih, vem, ker takrat smo govorili, so z očetom to govorila, ko sem bil mlad igralec, on je me to malo učil, te, bi rekel, izvenšolske debate so to bile. Dennis Hopper je bil tak, ne, Dennis Hopper je bil čisti norc, ne, on je v neki padel noter v lik in pol je ta lik živel tudi privat in pol je bil večkrat na zdravljenih pa tako, ne. Tako da to nima, mislim, lahko kakšni zagovarjajo, da rečejo, ja, vidiš, to pa je ta prav predan igralec. Ampak ni, ne, ti moraš vendarle živeti, ti moraš iti domov, doma so otroci, žena, treba je, ne vem, račune plačevati in tako naprej, ne. Tako da je fino, da znaš pravzaprav slečiti kostum kot plašč, ga obesiti in iti domov. Ste zelo zaposleni. Igrate torej na televiziji v serijah, režijo, sinhronizacijo risank, gledališke igre. Kaj bi rekel, katerih teh vlog najbolj uživate? Ja, to je tudi dobro vprašanje. Res je, ja. Veliko sem na televiziji, na filmu, v gledališču mi je osnova, seveda tam sem tudi v službi, v Lutkovnem gledališču, dramske predstave, tako da igramo dramske predstave za otroke in mlade. Znotraj Lutkovnega, pač ime se ni spremenil, ko so nas združili 2009-2010. Je pač ostalo Lutkovno gledališče, ampak malo zavaja ime Lutkovno, tako da smo dramski igralci za dramske predstave za otroke in mlade. Potem režiram sinhronizacije kinorisank, ta velikih risank, ki jih imam že tudi čez 80 režij, čez 90 vlog v teh velikih risankah, od Ledene dobe, Kung Fu Pande, Madagaskari, Krudovi in tako naprej, Minioni. To so vse nekako moje kreacije na tem. Tako da, težko je odgovoriti na vprašanje, kaj mi je ljubše. Zato, ker to so, če smo zdaj v osnovi našteli 3 različne stvari, film, televizija, teater in risanke,
To so 3 različne stvari in enostavno igralec je narejen za vse te 3 stvari. In zdaj, če imam jaz možnost in priložnost delati v teh vseh 3 sferah, je to perfekten. Tako da jaz se enostavno ne morem odločiti, kaj mi je lepše. Vsaka stvar ima v bistvu neke prednosti pred drugo in potem si v uni in ima una ta prednost pred drugimi. Tako da najboljše je, če lahko delamo vse 3 stvari in sem hvaležen. Pa odlično. Pa pri vsem tem ostane še kaj prostega časa oziroma kaj počnete, ko imate prost čas? Ja, ostane tudi prosti čas. V bistvu pravzaprav zdaj vedno več, ker so mi otroci že malo zrasli, tako da se lahko tudi sam sebi posvetim načeloma, kadar sem frej ali pa z ženo kam skočiva, da sva sama. Tako da zelo rad se ukvarjam s športom, zdaj telovadba ali pa kadar se je poletje surfanje, pozimi smučanje, včasih sem bordal, ampak odkar se je carving pojavil, samo še carving, je board sam še v garaži. Tako da veliko športam, rad pa seveda grem tudi ven, malo tako, da bi rekel v planine ali pa v naravo. In seveda, če imam tudi čas, grem rad pogledati kakšne stvari, ki jih delajo kolegi, igralci. Ampak v bistvu moram priznati, da tega je pravzaprav še najmanj. Ampak grem pogledati tudi, kako naši kolegi delajo, kako drug peče kruh. Kaj pa sodelovanje z nami kot naš podpornik? Kaj vas je pritegnilo? Iskreno, najprej, po pravici, me je pritegnilo ime. Surf.de. Jaz sem dol v Portorožu, sem dolgo časa bil vezan dol na Portorož, na Beli križ, in sem se včlanil dol v surf klub Keka, ŠD Keka, pri Železniku. No in sem tam pol nekako hodil pa okrog, pa to, in pa kar nekaj zgledam, eno vrečko Surf.de, pa sem rekel, kaj je to krasen ime, kdo je to, to pa mora biti res ena faca, ki je naredil to surfersko ime. No pa mi je Železnik razložil, pa sej je Aleks je naš član, no in pa smo se mi pa spoznali in od takrat je roka tako, ne. Ime je dalo svoje, potem še Aleks, ki smo se dobro zaštekali in vse, surfamo skupaj, kadar je veter, ali pa supamo, kadar ni vetra, on gre pol tudi kajtat, no, da jaz tega ne delam več, ker sem malo prestar, ne. No, tako da, tam smo pol, no, potem je pa prišlo do tega, da sem spoznal produkte eko, ker vedno sem pač si želel, da bi skrbeli za naravo, za naše zanamce, za otroke, da bi jim pustili to, da vidijo nekaj lepega, še tudi kar mi skozi vidimo. No in eko izdelki in seveda je bilo tam en kup enih opcij in sem rekel, nič, to bo moja intimna opcija. In od takrat naprej sodelujem. Ja, krasno. Še enkrat hvala za vaš čas in se še kaj vidimo. Z veseljem, hvala lepa.